Sem Ljubica Žnidaršič, rojena sem bila v tej hiši na Bučki, številka 5. Leta 41, ko smo bili izgnani, sem bila stara 7 let. V šolo bi morala začeti hoditi, vendar so v šoli že tedaj, leta 41 pred izgonom, se organizirali Nemci, da so nas vse rasno pregledali. Na to so nas 3. novembra 1941 izgnali, tako kot vse krajane iz Bučke. Niti eden ni ostal na Bučki, v Radoljih samo Jan, ker je govoril nemško, da so ga tu potem Hočevarji izrabili, da je kraj razlagal. Šli smo nasilno, pod orožjem so nas odpeljali, tako kot vse krajane, v Reichenburg, v zbirno taborišče za izgon Slovencev. Tam smo bili nekaj dni, nad kar so nas naložili in odpeljali v nemška taborišča. Najprej Erfurt, Apolda, Blankenburg, Rudolstadt. In seveda ta taborišča so bila zelo grozna za nastanitev, slaba je bila tudi prehrana, najhujše pa bilo gledati prisilno delo staršev pa lakota. Tukaj na Bučki so naredili postojanko Nemci in so že v noči od 30. do 1. novembra 41 napadel Farovš, misleč, da bojo preprečili izgon Slovencev. Ta dogodek je zelo pomemben, zato smo že leta 1981 izdali eno brošuro o Bučki, kjer smo popisali vse napade, ki so sledili partizanske na Bučki, pa tudi seveda prvič smo opisali tudi izgon krajanov. Tako da smo kar zadovoljni, da imamo o Bučki kar 2-3 knjige. Ena je šla 95, no tale ta zadnja je šla pa 2010. In tu notri so popisani ne samo spomini krajanov na izgon, ampak pomembno je, da smo noter objavili tudi, kaj smo na Bučki začeli v zvezi z tem, ker smo bili slovenski izgnanci izven zgodovine, nič se ni o nas slišalo in smo seveda takrat že 15. novembra 1992 povabil na Bučko predsednika parlamenta, dr. Bučarja, da je prišel sem dol, zbrali smo se krajani vseh sosednjih vasi Novega mesta, Rake, Studenca, da smo povedali, da hočemo, da se nam uredi status, da smo žrtev vojnega nasilja, ker nas do leta 95 niso priznali, da smo žrtve fašizma, nacizma, smo ostali izven zgodovine. Tako da ta publikacija je pomembna zato, ker se vidi, kakšne pobude so z tega malega kraja prihajale za urediti celotnega položaja slovenskih izgnancev in beguncev. Ivica, kako je bila pa vaša osebna usoda, to bomo še kakšno rekli, ampak kako ste vi doživljali taborišče, ne, tam 7-letna deklica, pa potem do konca vojne, kakšno življenje je bilo to za vas, na to odraščanje? Najhujše je bilo to, ker smo bili otroci prepuščeni, mali, ker jaz sem imela še pratca, ki je bil star 5 let, ne, seveda proti koncu vojne, pa se je še rodila sestra,
in sem praktično takrat od 7. do 11. leta, ko smo bili tam, sem mogla skrbeti za te dva otroka, ne, brata in sestro. Najhujše je bilo gledati, kako trpijo starši na prisilnem delu. Recimo, mojemu očetu je že v Rudolštatu pala na koleno na kišta, ne vem koliko težka, da se mu je poškodovalo koleno. Pa mu niso verjeli, je rekel, ne morem hoditi, ne morem to, pol nič, dokler mu niso nogo odrezali, pa je pa še s tisto nogo, pa tak lesen štuc imel, pa je s tistem nazaj v logor s prisilnega dela prišel. To je bilo grozljivo. Da. Seveda, pol, ker ni mogel več hoditi na delo, ga je pa lagarska sestra zastrupila. In pa smo mi otroc, trije tam leta, 45. marca, gledali tistega mrtvega očeta, nismo vedeli, koga ni naredimo in tako. Pa so logoraši tisto krsto nekako zbil, cel teden ga nismo pokopali, ne. To je bilo grozljivka. Pol praktično. Kaj pa mama? Mama je hodila tudi na prisilno delo in je bila tako bolna takrat, ko smo se vračali, da če ne bi en angliški vojak, je zdravnik, je nek, ki je toliko pocajtal, da smo jo nastal pa na tist kamion dal, pa v zbirni center, da smo prišli domov. Ampak je bila tako bolna, da so jo zadržali v Reichenburgu, ne, v Kamniku, kjer je bil zbirni center na povratku. Tako da smo mi otroc iz tega reparacijske baze v Kamniku sami šli pač proti domu, do Krškega, so nam neko vozovnico tisto potrdilo dal, pa smo pa na Bučko sami bili prepuščeni, kako prideti na Bučko. To je 20 kilometrov. Kakšne so bile pa bilanske razmere? Ja, bili ste v barakah ali kako ste ne, bili? Mi smo bili v zapuščenih, recimo tam, ki je umrl moj oče in brat, je bila zapuščena tovarna porcelana. In ni bilo vode. Voda je bila na dvorišču, tudi na dvorišču je bilo neko stranišče. To je bilo groza, ker ni bilo bivalnih prostorov, pa vsi tisti prostori so bili prehodni, bili so nadstropne postle. Ne. Tako da ta taborišča, kjer smo bili izgnanci, niso bila bistveno različna od koncentracijskih, sam krematorijev ni bilo. Drugač pa trpljenje približno isto.